Dan, lepo pozdravljeni na današnjem webinarju na temo elektronskega popisa osnovnih sredstev. Z vami sva Timon Šut, sem vodja prodajnih projektov podjetju Špica International ter sodelovec Emanuel Oblak, ter jaz strokovnjak za implementacijo projektov ter podporo. Nekaj napotkov primarnih, in sicer webinar poteka v živo in se tudi snema, tako da boste kasneje prejeli tudi video posnetek, če si ga boste kadarkoli želeli tudi pogledati ponovno. Tako da, če imate kakšnekoli vprašanje, ga lahko postavite, kot prikazuje desna slika. Na levi strani je vozni red današnjega webinarja, kateri je pa fokusiran predvsem v predstavitev programa za popis osnovnih sredstev. V samem začetku bi vas prosil, da odgovorite na kratko anketno vprašanje, katero se vam bo prikazalo na zaslonu, in sicer na kakšen način v vašem podjetju trenutno popisujete osnovna sredstva. Prosim, izberite, če jih popisujete ročno ali pa elektronsko, se pravi s terminali. Lepša hvala za vaše odgovore. Kot sem pa rekel, vprašanja postavljate, hvaležni smo za vaš input in tudi kasneje bomo na nekaj izmed teh vprašanj odgovorili v živo. Začeli bi na kratko s predstavitvijo Špice. Pred kratkim smo praznovali 30 let, sedaj nas je že več kot 100 izkušenih strokovnjakov vsak svojega področja. Sedež podjetja se nahaja v Ljubljani, v Sloveniji, po državah Adriatic regije, vseh šestih imamo tudi svoje podružnice. Pred kratkim smo se združili v Špico IBCS Grupa Alianso, katera nam omogoča poslovanje tudi do Baltika. Po svetu pa imamo partnersko mrežo v več kot 20 državah EMEA regije. Sama Špica je razdeljena na dve diviziji. Ena se imenuje Workforce Management, druga Supply Chain Management. Zdaj, če se na kratko dotaknemo druge divizije, Workforce Management se ukvarja predvsem z ljudmi in pa obvladovanjem časa in prostora. Tam imamo našega paradnega konja, to je rešitev Time and Space, za registracijo delovnega časa, kontrola pristopa, medtem ko druga je divizija Supply Chain Management, odkudar tudi prihaja rešitev za popis osnovnega sredstva. In sicer se pa divizija ukvarja z vsem v zvezi s črtno kodo, se pravi skladišča, trgovine, popis osnovnih sredstev, transport. Obe diviziji se lepo prepletate in skupaj podjetjem omogočate agilnost in učinkovitost. Zdaj, zakaj izbrati Špico? Predvsem zaradi tega, ker smo zanesljiv stabilen partner, ki lahko svoje uporabnike podpre z visokim nivojem storitve. Naše ključne prednosti, ki jih vidimo, je predvsem v močnih referencah. Imamo več kot 3000 živih sistemov v Sloveniji in po svetu. Imamo svoj lastni razvoj, kateri je fokusiran na ozko specializirane rešitve. Omogočamo tudi integrabilnost, to se pravi vmesnike na različne sisteme, bodi si so to nadrejeni ali podrejeni sistemi. V primeru pri popisu osnovnih sredstev gre tukaj predvsem za ERP sisteme, kot so SAP, Navision, Vasco, MAOP, SAOP in tako naprej. In pa omogočamo vam celovito storitev. Pridobljene imamo tudi standarde ISO 9001 in pa ISO 27001, na katere smo tudi zelo ponosni. Zdaj, sam sistem za popis osnovnih sredstev je močno povezan tudi z zanesljivimi mobilnimi terminali, s katerimi dejansko popisovalci potem na terenu upravljajo inventuro. In tukaj Špica prisega na blagovno znamko Zebra. Zdaj, zakaj Zebra? Predvsem zaradi tega, ker je Zebra market leader na segmentu data capture, to se pravi na zajemu črtnih kod. Sami začetki Zebre segajo v leto 1969 in so trenutno prisotni v več kot 45 državah po svetu. Prej je bila ta blagovna znamka znana pod znamkami Motorola oziroma Symbol, kasneje so združili v Zebro in še danes, če pogledate v katerokoli skladišče praktično oziroma v trgovino, boste na pultu videli te čitalce. Eden izmed razlogov, zakaj prisegamo na Zebro je tudi predvsem zaradi celotnega portfolija. Imajo namreč tiskalnike, prenosne terminale, čitalce črtnih kod, imajo tudi nekaj svoje programske opreme, katera je dostopna tudi ven kot uporabnikom, tudi zastonske verzije. In proizvaja tudi svoje etikete in pa RFID etikete, tako da v bistvu predstavlja Zebra nek one-stop shop, vse na enem mestu in so praktično res market leader. So tudi pionir pri prehodu iz Windows operacijskih sistemov na Android. Letom 2020 je bil napovedan konec Windows operacijskih sistemov, kar se tiče mobilnih naprav. Najbrž vam je to precej jasno tudi, na segmentu mobilnih telefonov praktično Windows operacijskih sistemov ni več. Ravno tako je taka situacija tudi pri industrijskih napravah, pravi Android terminalih, sedaj vse na Androidu in Zebra je bila ena izmed prvih, katera je zaznala te smernice in je tudi precej efforta oziroma sredstva dala v ta razvoj.
Za vsak terminal je zagotovljena podpora in služitve Android sistemov za vsaj 6 let od datuma izida terminala, tako da imate praktično še 6 let terminala update, kar se tiče Androidov. Vsi vemo, da Androidi zelo hitro prihajajo nove verzije in je težko temu slediti, ampak Zebra to zagotavlja. Zdaj, nekaj primerov terminalov za popis osnovnih sredstev sem združil na tem slajdu in jih vidimo, se pravi Zebra TC20, TC52 in MC33. To so vsi Android mobilni terminali, rangirani so tudi, bom rekel, od najmanj robustnega do najbolj robustnega. TC20 je nekako vstopni terminal, je kot nek robusten telefon a la Caterpillar oziroma nekaj podobnega z 2D čitalcem črtne kode in pa integrirano baterijo. Potem TC52 je nekje zlata sredina, za katero se odloča največ strank. Ima zamenljivo baterijo, velik displej, seveda je vse to touch zaslon. Ima tudi 2D čitalec črtne kode, tako da lahko na kakšno manjšo osnovna sredstva nalepimo tudi etiketo za QR kodo. Prednost MC33 terminala napram ostalim dvema pa predvsem v tem, da jim lahko dobavimo tak terminal tudi v long range konfiguraciji, se pravi z čitalce, kateri bere na daljše razdalje. To je uporabno predvsem za kakšna, če imate kakšne visoke stopove, kitalske, za kakšne projektorje, je ta čitalc idealna izbira. Ima pa pomankljivost to, da ima od spodaj tudi tipkovnica, katera praktično ne pride tu prav pri popisu osnovnih sredstev, ampak bolj pri kakšnih skladiščnih sistemih. Kot zanimivost, popolnoma na levi strani vidite tudi klasičen Huawei mobilni telefon. Sama aplikacija, kot sem rekel, je osnovana na Android platformi, tako da lahko namestimo tudi na telefon in praktično lahko popisujemo tudi z mobilnim telefonom. Edina slabost je seveda ta, ker za popis uporabljamo kamero. Zna biti, bom rekel, časovno precej zamudno za kakšno slabše osvetljene prostore oziroma črtne kode, da jih prebere kamera, ampak se tudi da. Zdaj, vse te terminale, cene in zaloge vidite tudi na naši spletni trgovini. Link je tudi podan spodaj, se pravi katalog.špica.si. Vabim vas, da se na ta katalog prijavite, vam potem odobrimo vpogled v cene in zaloge in tudi lahko vidite same cene. Zdaj, kar se tiče same rešitve Frontman Fin, smo pred kratkim pridobili tudi certifikat strani Zebre. Smo edini regijski ponudnik programa za popis osnovnih sredstev, kateri je certificiran strani Zebre in na ta certifikat smo tudi precej ponosni. Sam program Frontman Fin, če se ga dotaknem, je sigurno najbolj razširjen sistem za popis osnovnih sredstev v Sloveniji. Trenutno štejemo, mislim, da okrog 600 aktivnih sistemov. Predstavlja več kot 25 let izkušenj ter dognan v enem programu. Vse program razvijamo praktično že 25 let. In smo res strnili vso to znanje v en program. Je celovita rešitev, enostavna za uporabo, predvsem pa, kar je pomembno, je modularna, fleksibilna in skalabilna, pravi primerna. Je tako za manjše sisteme z enim uporabnikom in nekaj 100 osnovnih sredstev, kot tudi za velike sisteme, kjer je osnovnih sredstev več kot 100 tisoč. Tudi, bom rekel, na takih sistemih je bila rešitev testirana, jo stranke uporabljajo in nimajo nobenih praktično problemov. Sedaj bi predstavil govor sodelavcem Manuelu Oblaku, ker vam bo predstavil delovanje rešitve, kar je tudi fokus današnjega webinarja. Prosim, Manuel, če prevzameš. Evo, lep pozdrav še z moje strani. Danes si bomo ogledali v bistvu oba dela sistema. Prvi sistem je zaledni sistem, kot je omenil že Timon. Tega vidimo preko browserja, to se pravi preko nekega spletnega brskalnika. Sam sistem postavimo ponavadi na strežnik, ki ga zagotovi stranka, ali pa ga zdaj že, mislim, da 2 leti ponujemo tudi v naši oblačni rešitvi, tako da tukaj imate na voljo oba načina. Za uporabnika pa je načeloma sam sistem popolnoma enakovreden, ne glede na to, kje se nahaja. Tukaj načeloma vidimo, kako sam program zgleda. Na levi strani imate meni, po katerem se lahko sprehajate. Ko začnemo z vsako inventuro, se najprej na prvem zavihku ta inventura kreira, se jo poimenuje in imamo narejeno neko novo inventuro.
V drugem koraku je seveda treba iz vašega ERP sistema, kot si predstavljate, so to SAP, Navision, Vasco, Pantheon in podobno, iz tega vašega sistema, kjer imate vsa osnovna sredstva, je potrebno narediti nek izvoz, da se lahko v naš program to uvozi. Podpiramo tri načine, kako spraviti podatke v naš program, in sicer možno je to narediti preko tekstovnih datotek, preko Excela ali preko API-ja. Ko enkrat imamo inventuro uvoženo, vidimo tako kot na tem ekranu, da imamo na primer skupaj 60 osnovnih sredstev, da imamo tukaj se vidi pol, ko enkrat začnemo z popisom, tudi vsi ostali podatki, to se pravi popisani, odpisani, če kje naredimo kakšno sliko in podobno. V tretji vrstici z rdečimi ikonami vidimo lokacije, vidimo, koliko jih imamo skupaj, koliko smo jih že obiskali in preostalo. Te podatki se seveda sinhronizirajo z samo napravo, to se pravi z našim terminalom, kar si bomo pogledali v naslednjem koraku. V zadnji vrstici imamo tudi stroškovno mesto, tako da lahko, če je to vaša želja, ni pa seveda potrebno, lahko preko terminala spremljate tudi stroškovna mesta. Tukaj je samo nek hiter pregled, kjer lahko pregledujete, kje ste za inventuro. Imamo pa seveda tudi bolj podroben pregled tukaj pod osnovnimi sredstvi. Tukaj pa vidimo, načeloma vsaka vrstica predstavlja eno osnovno sredstvo. Zgoraj imamo filtre, tukaj imamo na voljo premaknjena osnovna sredstva, kjer nam bo pokazalo, katera osnovna sredstva so zamenjala lokacijo, spremenjeno stroškovno mesto, spremenjena zadolžena oseba, osnovna sredstva za slikami. Če imamo kakšno sliko, se nam tudi pokaže. V naslednji vrstici pa imamo nekako filtracijo, v katero je treba kaj vpisati. Ponavadi se to vrši, recimo, kole, če damo primer dejansko lokacijo, pofiltriramo po dejanski lokaciji in vidimo, da sta tukaj v filtru izbrana dva osnovna sredstva za to dejansko lokacijo. Načeloma tukaj se lahko z drsnikom pomikamo levo in desno in vidimo vse podatke, ki smo jih zbrali tekom inventure za neko osnovno sredstvo. Tukaj vidimo tudi čas popisa, kdaj smo ga popisali. Na tem filtru lahko izberemo, da vidimo vse, lahko izberemo samo popisane ali pa samo nepopisane. Tukaj vidimo tudi popisovalca. Če imate zakupljenih več licenc, je vsak uporabnik lahko prijavljen pod svojim uporabniškim imenom in geslom in se tukaj lahko točno vidi, katero osnovno sredstvo je popisala katera oseba. Tukaj obstaja načeloma več nivojev, lahko spremljate vse kot administrator. Če kupite nekoliko več licenc, imate lahko licence na recimo skupino ljudi, ki popisuje. Lahko pa imate za vsakega popisovalca posebej licenco. Odločitev je na vaši strani. Tukaj vidimo tudi komentar popisa, ki ga popisovalec da z terena. Popisovalec ima možnost označiti tudi, ali je sredstvo predlagano za odpis ali ne. Kot vidite, imamo na voljo tudi zadolžene osebe, kar pomeni, da vse ali pa samo nekatera osnovna sredstva lahko že z vašega sistema uvozite, katera je zadolžena oseba, kar se tudi vidi na samem terminalu. Popis je na ta način lažji, na terminalu pa lahko zadolžene osebe tudi menjate, tako da, če katero osnovno sredstvo zamenja zadolženo osebo, lahko to označite tudi na samem terminalu. Tukaj vidimo še ostale podatke o stroškovnih mestih, serijskih številkah, če bi jih želeli uvažati in tako naprej. Na koncu se vidi tudi tip popisa, na kakšen način je sam popisovalec vnesel te podatke, ali ga je resnično videl in skeniral, ali ga je izbral ročno. Tudi ta podatek nam lahko pove dve zadevi. Ena zadeva je, ali je bil popis res izveden tako, kot mora biti, da je čim več zadev skeniranih. Druga zadeva pa tukaj, če vidimo, da je ročni popis, lahko sklepamo, da je bila koda poškodovana in lahko naročimo
nove kode oziroma nove nalepke. Tako klej imamo tudi nek status. V zgornjem desnem kotu vidite tudi izvoz v Excel. Z enim klikom lahko vse, kar vidite na ekranu, izvozite tudi v Excel, kjer lahko tudi manipulirate podatke, pregledujete podatke, mogoče kakšno zadevo filtrirate, ko si tudi seveda tudi kaj natisnete. V prvi vrstici imamo tudi nekaj akcij. Prva od akcij je, da lahko osnovno sredstvo sedaj tudi iz računalnika popišemo. To se pravi, če kliknemo na to ikonco, lahko tem osnovnemu sredstvu dodamo neko lokacijo in s klikom na popiši je to osnovno sredstvo sedaj popisano. Tukaj se lepo vidi, katere osnovne sredstva so popisane, katere ne. Osnovne sredstva, ki smo jih popisali, dobijo vse podatke, kot smo pogledali že prej, ter dejansko lokacijo. Seveda se pa da preko te prve ikone tudi že popisana osnovna sredstva urejati, kar pomeni, da če je dejanska lokacija tukaj izbrana, jo lahko mi to osnovno sredstvo tudi preko računalnika prenesemo nekam drugam, na neko drugo lokacijo. Seveda imamo na voljo tudi stroškovna mesta, naziv, zadolženo osebo, komentar, predlog za odpis, novo šifro in serijsko. V naslednja ikona je zgodovina. Tukaj lepo vidimo zgodovino znotraj vseh inventur. Tukaj vidimo, da imamo špica testno inventuro 2019, novo inventuro in tukaj vidimo na obeh inventurah je bilo to osnovno sredstvo popisani na drugih lokacijah. Tukaj imamo pa zgodovino znotraj trenutne inventure in se lepo vidi, da smo to osnovno sredstvo trikrat popisali. Ok, tretja ikonca. Bomo pa takole izbrali, se pa vidi tudi takle učak in preko te ikonce lahko vidimo sliko, ki jo je zajel popisovalec za to osnovno sredstvo. Ok, načeloma vse ostale zadeve so malo manj pomembne, tukaj lahko vidimo vse lokacije, stroškovna mesta, zadolžene osebe. Ta gumb ERP sinhronizacija nam pomaga uvoziti podatke, kot smo na začetku rekli, da jih potrebujemo iz vašega ERP sistema. Z klikom na uvoz, da imamo takle gumbek in ko kliknete, se vam bodo podatki uvozili. Način tega uvoza definiramo pri sami implementaciji, tako da tukaj vas ne sme skrbeti, tukaj smo vam na voljo, da vam pomagamo, kako pripraviti datoteke. Sam izvoz se pa naredi čisto na koncu same inventure. S tem dobite neko datoteko, ki jo potem ponovno uvozite nazaj v ERP sistem in zaključite za inventuro. Pod uredi imamo možnosti, da lahko spremenjamo profile. Tukaj določimo, kaj popisovalec na terenu lahko počne in česar ne sme početi. Uporabnike, tako kot sem že prej povedal, se to veže z licencami, več, ko imate licenc, več uporabnikov lahko navedete. Nastavitve računa načeloma pri sami implementaciji nastavimo enkrat skupaj. Tukaj imate licenco. Če se vam licenca, na primer, spremeni, da dokupite novega uporabnika, da dodate večje število naprav, enostavno, ko dobimo to naročilo, pri nas povečamo število licenc. Vaša naloga pa je samo to, da kliknete gumb posodobi licenco in se vam bo število naprav ali število uporabnikov povečalo ali pa se vam bo, na primer, datum izteka licence podaljšal za neko časovno obdobje. Ok, tukaj bi jaz zaključil z predstavitvijo zalednega dela in bi se prestavil na mobilni del. Jaz sem se trenutno povezal na svoj mobilni telefon. Tukaj lepo vidimo, kako izgleda ta statistični del tudi na terminalu. To je nek welcome screen, nek začetni ekran. Kot vidite, smo tukaj aktivni uporabnik administrator. Inventura je demo data. Tukaj smo na demo inventuri. Zgoraj imamo gumbe za nastavitve, kjer lahko nastavljamo volumen, ko skeniramo, kako nas glas se sliši, pa metoda sinhronizacije, na kakšen način sinhroniziramo.
Načeloma se teh nastavitev, razen prvič ob implementaciji, ki dosti ne dotikamo, zelo pomemben pa je naslednji gumb, kot vidite te dve puščice v krogu. Tukaj vršimo sinhronizacijo. Ko kliknemo na to in rečemo sinhroniziraj podatke, se podatki sinhronizirajo. Kaj pomeni sama sinhronizacija? Mi ob kliku na sinhroniziraj podatke pošljemo vse podatke, ki smo jih zajeli z terminalom, to se pravi vse, kar smo popisali, vse slike, ki smo jih zajeli, vse komentarje in podobno, ter jih sam program pošle na strežnik, kjer jih vi takoj tudi vidite v svojem računalniku. Deluje pa obojestransko, kar pomeni, da ob sinhronizaciji vzamemo tudi vse podatke, ki so se spremenile v sami bazi, to se pravi, če imate več terminalov, kar ste tudi na njih popisali, če je sam administrator popisal kakšno zadevo iz svojega računalnika, se vsi ti podatki prenesejo tudi nazaj terminal, tako da v tistem trenutku, ko se sinhronizacija zaključi, ste vedno na zadnjem stanju in imate vse podatke na voljo. Sama sinhronizacija je možna na več načinov. Načeloma se največ uporabljata dva načina. Prvi način je preko Wi-Fi omrežja, to se pravi na vašem brezžičnem omrežju. Če ste na tem brezžičnem omrežju, načeloma kadarkoli ste v dosegu brezžičnega omrežja, kliknete sinhronizira in se bo to preneslo. Če pa brezžičnega povezave nimate na voljo, se pa lahko prenos podatkov vrši tudi preko Ethernet povezave. Tukaj pa morate terminal postaviti na stojalo, počakati nekaj sekundic in narediti sinhronizacijo. Tako da tukaj imamo oba načina. Seveda najbolj pomembno je, da vidite tukaj tudi, kaj se dogaja z inventuro. Vidimo, da imamo tukaj zaenkrat samo 4 popisana osnovna sredstva, da imamo 11 lokacij, pa da jih moramo še 9 obiskati. Na vse te ikone lahko tudi kliknete, tukaj vidimo, katere osnovna sredstva smo že popisali, ampak iz tega ekrana ne morete delati nič več kot samo vpogleda v podatke. Če pa želite dejansko inventuro začeti, pa kliknemo Začni inventuro gumb spodaj. Ok, to je ekran za sam popis. Tukaj vidimo, imamo 3 ikone na voljo, večina naših strank ima tukaj na voljo samo 2 ikone, saj stroškovna mesta redko kdo beleži preko terminala, seveda pa imamo na voljo tudi to možnost. V prvem koraku je vedno potrebno najprej izbrati samo lokacijo. To lokacijo sem sedaj izbral ročno, kot vidite, tudi to zelo enostavno. S klikom na gumb imate celoten seznam spodaj. Lahko začnete tudi pisati črtno kodo in vam bo sam program zožal opcije in na to samo izberete se seznama in rečete OK. Seveda pa boste to na terenu počeli preko črtne kode, ponavadi imate črtno kodo za lokacijo, na ki je nalepljeno, boste prišli zraven, poskenirali in se bo naredilo enako kot tukaj preko ročnega izbora. Kot vidite, imamo tukaj na voljo 9 osnovnih sredstev. To pomeni, da smo prejšnjo inventuro na tej lokaciji našli 9 osnovnih sredstev. Tukaj se lahko potem seznamu tudi premikamo. Seveda boste šli po tem prostoru in popisali preko čitavca vsa osnovna sredstva, ki jih vidite. Ta seznam je zgolj v pomoč, da vidite, ali ste kakšno osnovno sredstvo še pozabili popisati. V naslednjem koraku pa lahko tudi, če kakšno osnovno sredstvo ne morete popisati, če je naprimer črtna koda neberljiva, lahko tudi direktno iz seznama popišete samo osnovno sredstvo. Tukaj vidite, da smo ga zdaj popisali, v tretji vrstici ga vidimo, to je tale namizni računalnik. Kot vidimo, imamo tudi sedaj na mesto 9, 8 preostalih osnovnih sredstev, kar pomeni, da je to osnovno sredstvo, ki smo ga skenirali, izginilo iz spodnjega seznama. Tukaj imamo na voljo tudi kljukico, s katero pa vidimo, katera osnovna sredstva so dejansko bila popisana na tej lokaciji, tako da imate na voljo oba seznama. Načeloma lahko popišete tudi preko tretje opcije, to pa je s klikom na tale gumb. Tukaj pa unesete
črtno kodo nekega osnovnega sredstva in izberete. Sam program nas bo tudi upozoril, da če želimo zamenjati lokacijo, to osnovno sredstvo je bilo najdeno na neki drugi lokaciji, ali ga želite prestaviti na to lokacijo in sam popisovalec se odloči, ali ga želi prestaviti na to lokacijo ali ne. V našem primeru bom izbral da. Vsakič, ko poskeniramo neko osnovno sredstvo, se to zadnje vedno vidi v tej spodnji vrstici in na to zadnje lahko tudi kliknemo ter vidimo vse podatke, ki smo jih zajeli na tem osnovnem sredstvu. Tukaj vidimo, kdaj smo popisali, kdo ga je popisal, na kakšen način ga je popisal, na kateri inventuri in tako naprej. Možno je tudi zajeti fotografijo. V zadnjem zavihku fotografije se nam pojavi zgoraj gumb za fotoaparat. Tukaj lahko priklopimo fotoaparat, naredimo sliko, v zgornjem kotu izberemo OK in se bo ta slika shranila pod to osnovno sredstvo. V drugem zavihku pa lahko odvisno glede od pravic, ki jih imate kot popisovalec, izpolnjujete določene podatke. Najbolj pogosta se uporablja ta komentar, kjer lahko napišemo nek komentar za to osnovno sredstvo. Tukaj pa vidimo, da imamo možnost tudi kljukice. Za izbiro lahko predlagamo to osnovno sredstvo za odpis. In ko kliknemo OK, gumb v zgornjem kotu, se nam te vse nastavitve oziroma vsi podatki, ki smo jih vnesli, shranijo pod to osnovno sredstvo. Za konec bom pripravil še pogled v prihodnost. Kot sem rekel, program razvijamo že 25 let in tudi naš fokus je, da ga razvijamo še kar nekaj let naprej. Tako da tukaj je nekaj take funkcionalnosti, katere se obetajo v prihodnosti. Ena je sigurno popis sredstev brez meja oziroma tako imenovani SAS model. Tukaj gre za oblačno rešitev, katero smo letos praktično že lansirali in jo nekaj uporabnikov tudi s pridom izkorišča. Cloud model mislim, da poznate, ni potrebno prav podrobno predstavljati. Gre za to, da je dosegljivo od kodarkoli, kadarkoli z uporabniškim imenom in geslom. Sama aplikacija je gostovana tudi na strežnikih Microsoft Azure, tako da je tudi zadeva precej varna. Potem ena izmed najbolj pogostih, bom rekel, zahtev strank oziroma prošenj je, da bi dodali tudi kakšno upravljanje sredstvi skozi leto, to je tako imenovani asset management, da bi lahko znotraj sistema urejali tudi kakšne garancije, servise, popravila, aktivacije, tako da nekako mislim, da počasi gremo v to smer, nismo pa še tam. Potem ena izmed zanimivih novejših tehnologij je tudi RTLS, to je Real Time Location System, to se pravi, da lahko bi lahko znotraj sistema za popis osnovnih sredstev, kakšne draže, osnovna sredstva ste sledili tudi v realnem času, to bi lahko počeli z različnimi metodami, kakšnimi Bluetooth žovnami oziroma bikni ali RFID-om ali kakorkoli drugače. To je predvsem zanimivo za kakšne, ne vem, viličarje v podjetjih ali v bolnišničnih sistemih, za kakšne defibrilatorje, za kakšno kritično pomembno osnovna sredstva oziroma dražja. In pa AD integracija. To mislim, da je sedaj na našem top priority listu, pravi sam prenos uporabnikov tudi iz Active Directory-ja. Sedaj so na voljo vaše vprašanja in podgovori. Jaz se opravičujem, Emanuel, če se lahko priklopiš, če se slišimo. Ja, se slišimo, Timon. Ok, super, očitno smo te nekje izgubili, ampak ta prav čas smo te nazaj dobili, ker je precej vprašanj povezanih oziroma tehnične narave, tako da bomo potrebovali tvojo pomoč. In sicer imamo vprašanje, ali lahko Frontman Fint namestimo na IIS v virtualnem okolju in odpremo porte, da lahko dostopamo do funkcionalnosti preko drugega Wi-Fi mrežja, ki je fizično ločeno od strežnika, se pravi javno, če lahko mogoče kaj na to temo poveš, sicer pa tehnične narave, ampak mislim, da imamo to znanje. Načeloma na virtualni mašini ni nobene težave, vedno postavimo na IIS, tako da edina zadeva, ki jo morate zagotoviti, je to, da Wi-Fi mreže, na katerem je terminal, vidi ta strežnik oziroma to virtualko, da se lahko sinhronizacija izvrši,
Za vse ostalo pa poskrbimo mi pri sami implementaciji. Ok, hvala. Mislim, da si dost podrobno to opisal. Potem eno zanimivo vprašanje, katerega jaz tudi dostkrat slišim na kakšnih sestankih pri strankah ena na ena, je kako je z varnostjo oblačne rešitve ter Android naprav. Vsi vemo, da smo precej skeptični glede Androida, Googla in tako naprej. Kako je samo varnostjo zanima potencial? Ja, za samo varnost poskrbi že sam Android sistem. Android sistem ima veliko, veliko samih mehanizmov, kako poskrbeti za varnost. Do samih podatkov je kar težko priti. Možno je tudi na samem strežniku pridobiti HTTPS certifikat, tako da sama komunikacija med terminalom in strežnikom poteka preko HTTPS-ja, ki zagotavlja dodatno varnost, drugače pa je možno tudi terminal zakleniti, ga dati v kiosk mode, imeti geslo za dostop. Vsak uporabnik ima svoje uporabniško ime in geslo, tako da tukaj je kar nekaj teh varnostnih mehanizmov, ki omogočajo varnost samih podatkov. Super, hvala za odgovor. Tukaj bi jaz mogoče še dodal, da tudi na tem področju ima Zebra rešitev, ki se imenuje Enterprise Home Screen. Za uporabnike Zebra naprav je to brezplačna aplikacija in sicer to je ta kiosk mod, ki ga je omenjal Emanuel. To se pravi, da lahko s to aplikacijo zaklenemo, kaj lahko uporabnik počne pri samem popisu oziroma na terminalu sploh. Potem imamo naslednje vprašanje, koliko časa je približno potrebno za uvedbo takega sistema Frontman Find v samo podjetje. Če lahko mogoče iz izkušenj glede na to, da imaš ogromno uspešnih inštalacij oziroma implementacij za seboj, če lahko nekako okvirno poveš za nek povprečen sistem, koliko časa je trajala sama uvedba sistema in kje so, bom rekel, tudi največji showstopperji pri uvedbi. Ja, zelo dobro vprašanje. Načeloma največ časa po mojih izkušnjah potrebuje stranka. Se mora stranka zagotoviti ustrezen format podatkov, pripraviti podatke za sam uvoz. V naslednjem koraku, ko imamo to narejeno, se ponavadi začne šele implementacija same rešitve. Implementacijo naredimo v enem dnevu. Ponavadi se oglasim kar direktno pri stranki, namestimo se na strežnik ali odpremo račun na našem cloud produktu, potem uredimo tudi terminale, tako da je vse pripravljeno, uvozimo podatke, ob tem hkrati izvedemo tudi šolanje, tako da v tistem dnevu, ko se jaz ali eden od naših implementatorjev oglasi pri stranki, je načeloma konec dneva stranka pripravljena za samo implementacijo, tako da to se da zelo, zelo hitro uvesti v vaše podjetje. Za vsa vprašanja na temo, kako pripraviti podatke, pa imamo na voljo tudi same specifikacije, tako da seveda smo pa vedno na voljo tudi preko telefona ali e-maila, tako da načeloma se te zadeve zelo hitro v živo. Ok, v redu, super. Praktično si že odgovoril na naslednje vprašanje, ki je bilo povezano z uvozom in izvozom podatkov iz AOP. Kot si rekel, imamo to naprej dogovorjeno strukturo podatkov, bodi se to TXT, datoteka, kot je bilo nekoč, oziroma Excel ali pa možno je tudi API integracija, tako da mogoče še to dodam. Naslednje vprašanje, če čitalci berejo obstoječe kode na nalepkah osnovnih sredstev, naše podjetje ima namreč cirka 60 tisoč osnovnih sredstev in predstavljam si, da bi morali skrbniki OS vse te nalepke sedaj menjati. Tukaj povsem trivialno lahko jaz odgovorim, da obstoječe etikete seveda lahko obdržite, čitalci jih berajo, seveda, če so narejene po nekih standardih, priporočamo GS ena standard, kakšne recimo nove nabave, novo osnovno sredstvo je pa seveda, ker so ti čitalci 2D, možno nalepiti tudi QR kode, ki so praktično lahko minimalistično oziroma centimetr krat centimetr ali po želji lahko obdržite enako strukturo črtne kode, kot imate sedaj. Emanuela, bi ti tukaj še kaj dodal ali mislim, da sem povedal? Ja, načeloma lahko obdržite, tudi če so kakšne specifike v teh kodah, jih v 99% lahko polovimo, tako da tukaj ne vidim nobene težave. Potem naslednje vprašanje, SAP in komunikacija z oblačnim Find programom, kako se izvaja sinhronizacija v povratni smeri, imaš tukaj mogoče kakšno idejo, bi te prosil. Ja,
Sama komunikacija je načeloma, za SAP uporabniki gremo zadnje čase veliko v API-je, to se pravi HTTP, HTTPS klice. Mi imamo pri nas postavljen REST API, na strani SAP-a pa je treba pač sprogramirati, kaj želite uvoziti, kaj izvoziti in tako naprej. Tukaj imamo zelo detaljno tudi zapisano, na kakšen način je to potreba delati. Lahko pa seveda izvažate in uvažate tudi preko datotek, tako kot v ostale sisteme. Tako da super. Je tukaj odločitev čisto na vas. Okay. Potem naslednje vprašanje, če na Androidu sinhroniziramo podatke preko LTE z oblakom. Seveda, preko LTE-ja oziroma preko mobilnih podatkov se tudi da to narediti. Večino terminalov zebrenih ima možnost tudi SIM kartice, lahko tudi preko samega Android telefona to naredite. Zdaj, naš oblak je odprt, tako da ga lahko vidite in se nam sinhronizirate za kjerkoli in kadarkoli. Če pa imate postavljen vaš strežnik, in želite uporabljati SIM kartico, pa seveda vaše omrežje ni vidno zunanjemu svetu, je to lokalno omrežje, v tem primeru pa morate na SIM kartici narediti APN dostop, preko katerega potem vidite vaše omrežje in preko katerega lahko potem sinhronizirate podatke. Super, hvala za odgovor. Ja, jaz bi tukaj še dodal, no, da Zebra ima vse tiste modele, katere smo prej gledali, to se pravi TC20, TC52, MC33 na voljo tudi v GSM obliki, to se pravi, da lahko stavimo tudi SIM kartico in potem realno podatki se lahko prenašajo preko LTE-a, seveda, oziroma 4G-a, 5G-a v prihodnosti. Še eno vprašanje, tako recimo bolj zanimivo, ali je pri Frontman Fint Cloud modelu, če gre tukaj za najem licenc? Ja, seveda. Tukaj gre za najem licenc, to je klasična cloud storitev, se pravi, plačujete letno glede na število uporabnikov, niste pa ni zavezani, bi rekel, koliko časa boste uporabljali, to je predvsem prednost, bom rekel, cloud storitev, se pravi, uporabljate toliko časa, koliko želite, nobenih obveznosti, nobenih pogodb. Še eno vprašanje, uporabljamo še Windows verzijo MC čitavca, kakšna je okvirna cena Android terminalov, licenc, koliko časa trajajo licence? Zdaj tako je, za te komercialne vprašanja vam odgovorim naknadno po e-mailu, to je case by case, predvsem vidim, da ste že naša stara stranka, tako da imate še neke dodatne ugodnosti. Imamo vaše uporabniško ime oziroma e-mail, na katerega vam tudi odgovorim na ta vprašanja. Mogoče še vprašanje, aplikacija, če je tudi v slovenščini. Ja, seveda, sicer Manuel je predstavil, bom rekel, angleško verzijo, imamo pa na voljo seveda več jezikov, od slovenščine, češčine, poljščine, seveda tudi vse jezike bivše države Jugoslavije, tako da lahko za praktično za vsakega uporabnika lahko določite, kateri jezik bo uporabljal in na mobilni aplikaciji in na zalednji aplikaciji. Je tako, Emanuel? Točno tako. Mislim, da smo že meč, bom rekel, predolgi, glede na napovedan čas 45 minut, tako da jaz bi se vam še enkrat zahvalil za pozornost, za vsa vaša vprašanja. Na nekaj vprašanj smo še prejeli, bomo seveda odgovorili preko e-maila, vas kontaktiram, ko smo pa vam obljubili, boste pa prejeli tudi video posnetek samega webinarja. Tako da najlepša hvala za pozornost in nasvidenje do naslednjič. Hvala še z moje strani in lep pozdrav.